Danes v Pomurskem dnevniku, prleški sejem. Koliko Pomurcev si lahko privošči dopust? Največ družinskega nasilja. Mura in Maribor brez zmagovalca. Vreme jutri sončno. Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Minulo soboto so v Ljutomeru pripravili enega izmed vrhuncev praznovanja letošnjega občinskega praznika Prleški sejem. Na glavnem trgu so se sejmarstvo, tradicionalne obrti in kulinarika predstavile na tematskih avenijah vina, domače obrti, domačih dobrot, društev, obrtništva in podjetništva, bižuterije in bolšaka. Eden izmed vrhuncev dopoldanskega dogajanja na Prleškem sejmu je bilo tradicionalno postavljanje klopoca pred mestno hišo, ki ga je mesto Ljutomer tokrat podaril Matija Bratuša. Še predtem pa je županja občine Ljutomer Olga Karba na glavnem odru z osrednjimi gosti nagovorila obiskovalce sejma in ga odprla z nazdravljanjem z najžlahtnejšo kapljico. Prleški sejem ima svojo tradicijo in jaz sem zelo vesela, ker se je tako dobro prijel. Res smo pred leti naredili nekatere spremembe, spostavili določene avenije, spodbudili ljudi na ta način, da tisti, ki so domači ponudniki, domači predelovalci, smo jim dali tudi javno površino za stojn, se pravi, ko pa bo dovolj obiska, potem pa verjamem, da bo vsak malo prispeval, da še bomo bolj obogatili ponudbo. Prleški sejem je vsako leto bolj obiskan, pritegne celotno Pomurje, tudi širše Podravje. Želimo, da bi še bilo širše, da bi to bilo prepoznano v slovenskem prostoru, kajti naše sporočilo nas Prlekov, Prlečki je seveda zgodovinsko, bogato, močno, tudi sedaj se trudimo, da imamo spoštljiv odnos zgodovine in da zremo v prihodnost. Tovrstne turistične prireditve predstavljajo pomemben kamenček v mozaiku turistične ponudbe Slovenije, zato jih je po mnenju predsednika Turistične zveze Slovenije pomembno tudi podpirati. Takšni dogodki so izredno dobra promocija, predvsem lahko rečem manjših neturističnih krajev, pa tudi turističnih krajev in dajo dodatni pečat k ponudbi turizma. Ko sicer gledate na aktualno turistično sezono, kako kaže, kakšne številke, drugače opažanja? No, številke so že nekatere na voljo, vendar pa kljub temu, da so nekateri napovedovali padec prihodov, je v letošnjem letu še, lahko rečem, kar dobra rast v prvem polletju. Seveda pa pričakujemo, da bo razvoj turizma šel še naprej. Občina Ljutomer želi s pomočjo posebne zadruge združiti prleške turistične ponudnike, ki bi tako še dodatno razvili ponudbo Prlekije. Tako kot po vsej državi so tudi v Pomurju podatki o prihodih turistov v letošnjem letu več kot spodbudni. Na dolgi rok, če gledamo, lahko ocenjujemo, da nas čaka kar svetla prihodnost, kar pa ne nazadnje kažejo tudi številke. V letu 2018 smo prvič presegli 1 milijon nočitev in ta trend samo raste. V letošnjih prvih petih mesecih v primerjavi z lanskim letom beležimo 10% rast. Prleški sejem je bil sicer le eden izmed vrhuncev 9-dnevnega dogajanja ob občinskem prazniku občine Ljutomer. Kot vsako leto znova sem presenečena nad dogodkom na občino na prostem. Deveto leto to, odkar sem županja, organiziramo. Prvo leto, recimo leta 2011, smo imeli 12 zavodov, tukaj na glavnem trgu, letos jih je bilo 86. Glede na to, da drugo leto imamo 10. obletnico, verjamem, da bomo se potrudili, da se bo zgodilo tukaj še več ljudi in da bo res takrat, ko damo poklon tistim, ki res jim je mar za našo občino, ki delajo prostovoljno svoj pečat in da ljudje, ki pridejo, obiskovalci, to tudi podprejo za svojo prisotnostjo, da seveda dajo potrditev, da so utrip življenja v naši občini. Se te dni odpravljate na dopust, potem se vam vsaj v tem pogledu godi bolje kot skoraj 40% Pomurcev. Preverili smo, kako in kje dopustujemo. Enotedenske letne počitnice zunaj doma za vse člane gospodinstva si je lani lahko privoščilo 73% gospodinstev v državi, kar je za odstotno točko več kot leto prej in največ v zadnjih 14 letih, kažejo podatki Statističnega urada Republike Slovenije.
Dopust si lažje in pogosteje privoščijo gospodinstva z višjimi dohodki. Tako ne preseneča, da je bil delež najnižji prav v pomurski statistični regiji, le 61%. Največ jih je z 81% sicer bilo v osrednje slovenski. V letu 2018 smo Slovenci opravili skupno približno 4.575.000 zasebnih potovanj, največ julija in avgusta po 18%. Pri prevozu, kot kaže, prisegamo na udobje svojih avtomobilov, saj je pri kar 87% teh potovanj bilo opravljeni predvsem z osebnim cestnim motornim vozilom. Na drugem mestu je letalo in na tretjem avtobus. Sprostitev, počitek in zabavo najpogosteje poiščemo v Hrvaški. Bila je namreč ciljna država za kar 61% vseh naših zasebnih potovanj v tujino. Sledijo Italija, Avstrija ter Bosna in Hercegovina. Število kaznivih dejanj nasilja v družini in prekrškov, povezanih z nasiljem v družini, je v zadnjih letih konstantno. Kaznivih dejanj je približno 1300 na leto, delež preiskanih pa narašča. Pomurje je na samem vrhu po številu prekrškov. Nasilje v družini je pod prekrškom nasilnega in drznega vedenja inkriminirano v zakonu o varstvu javnega reda in miru. Predvidena sankcija denarna kazen, v kazenskem zakoniku pa je nasilje v družini prepoznano kot samostojno kaznivo dejanje. Kazenski zakonik za pretepanje, ponižujoče ravnanje, grožnje, omejevanje svobode gibanja, zalezovanje, siljenje k delu ali opuščanju dela ali drugo omejevanje pravic predvideva zaporno kazen do 5 let. Do 3 leta zaporne kazni pa predvideva za dejanja po razpadu skupnosti. Največ prekrškov, povezanih z nasiljem družini, je ravno v Pomurju. Na območju policijske uprave Murska Sobota so tako v minulem letu zabeležili 211 primerov nasilja v družini na 100 tisoč prebivalcev. S tem se območje Murskosoboške policijske uprave uvršča na prvo mesto v državi. Sledita policijska uprava Maribor in policijska uprava Novo mesto. Delež kršitev zaradi nasilja v družini se v zadnjih 4 letih giblje okoli 15%, o letnem poročilu ugotavljajo na policiji. Prizadevanja policije, povezana z ozaveščanjem javnosti in usposabljanjem policistov ter spremembe zakonodaje, so vplivala na to, da se je trendna krivulja rešitev, povezanih z nasiljem v družini, obrnila navzdol. Družinskega nasilja je v Sloveniji še vedno preveliko. Sprožilca za nasilno dejanje med partnerjema sta ponavadi ljubosumje in materialna korist. Pogosto žrtev, pa naj je to ženska ali moški, pa stopi v bran storilcu. Nogometaši Mure in Maribora so se v četrtem krogu prve lige Telekom Slovenije razšli z neodločenim izidom 1-1. Popoldanske plohe v Murski Soboti gledalcem niso preprečile, da ne bi napolnili fazanerije, so pa namočile teren. Na določenih delih igrišča so bile luže, tako da so bile razmere za igro izredno težke. Nogometaši Maribora, ki sicer blestijo v kvalifikacijah Lige prvakov, tudi po četrtem krogu državnega prvenstva ostajajo brez zmage. Na težkem gostovanju pri vedno neugodni Muri so v dinamični in zanimivi tekmi osvojili le točko. A to povsem ustreza dogodkom na igrišču. Prvi polčas je pripadal Muri, ki je poleg gola imela še nekaj priložnosti, v drugem pa se je položaj obrnil. Štajerci so bili boljši, tako da so zasluženo izenačili. V 29. minuti je moral gostujoči vratar Kenan Pirić po žogo v mrežo. Po prostem strelu Bobičanca z leve strani in podaji v kazenski prostor je obstal na golovi črti, pred njim se je neoviran znašel Amadej Maroša, ki je poslal žogo za njegov hrbet. Mariborčani so imeli v prvem delu le 1,5 priložnost. V 70. minuti pa so vendarle izenačili. Denis Klinar je prodrl po levi strani, podal žogo v sredino. Ta je na drugi strani kazenskega prostora prišla do Dina Hotića, ki je malo pred tem vstopil v igro. Gostujoči zvezdni igralec se ni odločil za strel, ampak je zavrnil žogo na rob kazenskega prostora do Martina Milca. Ta je močno ustreljal, žoga je zadela vratnico, od katere se je odbila v mrežo. V naslednjem krogu bo Mura 10. avgusta gostovala pri Triglavu, Maribor pa bo istega dne gostil novinca v ligi iz Sežane. Tim Gajser je zmago na veliki nagradi Belgije naredil nov velikanski korak na slovu svetovnega prvaka v razredu MXGP. Motokrosisti, ki se borijo za točke svetovnega prvenstva v razredih MXGP in MX2,
so se tokrat udarili na veliki nagradi Belgije. Tim Gajser, vodilni v točkovanju za naslov svetovnega prvaka, ki vozi z licenco AMZS, se je na zahtevno preizkušnjo na mehki mivki dobro pripravil. Že na uradnem treningu je pokazal, da mu mehka podlaga proge dolge 1880 metrov, tokrat ne bo povzročala večjih preglavic. Gajser se je v prvo vožnjo na dirki pognal, kot je napovedal. Vsem je dal takoj vedeti, da jim ne bo pustil veliko možnosti in se je sredi prvega kroga prebil na drugo mesto. V cilj je na koncu še drugič pripeljal na drugem mestu, kar mu je zadostovalo tudi za skupno zmago. Na najvišji zmagovalni stopnički je devetič v sezoni poslušal slovensko zdravljico, prvič v karieri v enem od svetovnih svetišč motokrosa v Lomlu. V skupnem seštevku točkovanja za svetovno prvenstvo je Gajser na pragu naslova svetovnega prvaka. Pred prvim zasledovalcem ima zdaj 187 točk prednosti in na naslednji dirki v Imoli lahko drugič v karieri pride do naslova svetovnega prvaka v razredu MXGP. Na spletnem portalu sobotainfo.com preberite, zakaj zaposleni v javnem sektorju danes niso dobili plač. Več na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo sončno, pozno popoldne in zvečer lahko predvsem v severni Sloveniji nastanejo kakšne nevihte. Več o vremenu pa v nadaljevanju. Danes smo imeli delno jasen dan s temperaturami okrog 27 stopinj Celzija. Opoldne ste v Murski Soboti in krajinskem parku Goričko namerili 24 stopinj, v Lendavi in Radencih pa stopinjo več. Jutri bo sončno. Pozno popoldne in zvečer lahko predvsem v severni polovici Slovenije nastane kakšna nevihta. Najnižje jutranje temperature v vzhodni Sloveniji se bodo v Murski Soboti in Mariboru gibale okrog 19, čez dan pa bodo termometri pokazali 30 stopinj Celzija. V sredo bo prevladovalo sončno vreme. Na zahodu se bo oblačnost popoldne povečala, možna bo kakšna ploha ali nevihta. Pihati bo začel jugozahodni veter. V četrtek bo spremenljivo do pretežno oblačno s plohami in nevihtami. Temperature v naših krajih se bodo dopoldan gibale med 17 in 18, dnevne pa med 27 in 32 stopinjami Celzija. Toliko smo vam pripravili za danes. Več zanimivih vsebin poiščite na naši spletni strani. Mi pa se ponovno vidimo spet jutri. Nasvidenje.